znana nek rečenica Olimpija je bila, je in bo politični klub. Kakšno vlogo je imela politika pri delovanju kluba? Ja, jaz v času, ko sem bil jaz direktor, je bila na oblasti desna tako imenovana opcija, ki se je šele, bom rekel, spoznavala z umetnostjo profesionalnih športnih klubov. Takratni minister za šport je imel košarko zelo rad, ni pa poznal vseh načinov vključevanja v profesionalne športe, zato tudi sam, bom rekel, sama politična opcija ni imela takrat še teh vzvodov, s katerimi bi lahko klub financirala ali pa se jih še ni upala izkoristiti. Enostavno od vseh tistih takrat desnih direktorjev ni bilo tistega posluha, ki je bil nekako obljubljen, tako da tudi te državne družbe ali pa paradržavne družbe, razen holdinga Slovenske elektrarne, niso imeli velikega posluha za financiranje Olimpije. V času, ko ste prihajali v klub, je bila zelo aktualna zgodba za Modul Grupom, ki je pred začetkom sezone vstopil v klub. Kako je potekalo to razdruževanje? Modul Grup dejansko, ko gledamo nazaj pa z neko distanco, je bil nek marketinški koncept, nek, bom rekel, relativno uspešna zgodba z uspešno narisano linijo financiranja, ki se je seveda potem izkazala, da spet to ni to, ne, da so spet zadaj drugi interesi. V takratnem trenutku, ko se je vodstvo ali upravni odbor kluba odločil za sodelovanje s Modul Grupom, je pač bila to edina rešitev, ker je bil to edini svež denar, ki je lahko prišel v klub. Zdaj takole z glavi bom rekel, da je bilo to nekih 4 do 5 milijonov evrov v obdobju nekih 4 let. Svežega denarja, se pravi denarja, ki ga je klub še kako rabil, poleg tega pa je imel Modul Grup takrat tudi načrta na neke mehanizme vzgoje mladih kadrov, skratka razvoja, tudi mladinskega pogona in s tem investicije v te zadeve. Seveda se je potem očitno izkazalo, da temu ni tako. Očitno so interesi ob Olimpiji ali pa ob parketu bili spet tisti, da je bilo treba čim prej in čim hitreje ta Modul Grup in pa vse, kar je okrog njega, razmontirati. Ta tako imenovana jogurtna revolucija takrat je uspela in naplavila gospoda Sagadina nazaj kot strokovnjaka za košarko in pa mene kot poslovnega direktorja.